There she stood in the street, smiling from her head to her feet. I said, hey, what is this now, baby? Maybe she's in need of a kiss. I said, hey, what's your name, baby? Maybe we could see things the same. Now don't you wait or hesitate. Let's move before they raise the fucking rate. Alright now, baby, it's alright now. Alright now, baby, it's alright now. I took her home to my base, watching every move on her face. Ja, z izpeljano sezono smo zelo zadovoljni. Konkurenca je bila še močnejša kot lanska. Dobili smo zelo zanimiv boj za prvaka. Na zadnjem reliju se je šele odločilo o vsem. Tudi v podporni kategoriji je bilo napeto, pa smo mogli čakati do zadnjega relija, da smo dobili stopničke. Raven tekmovanja se vsak let dviguje, kar je super. Vsak let se je treba bolj potruditi. Že lahko bi rekli, da je to že en tak mini e-šport. Seveda zahvalili bi se radi na koncev vsem sponzorjem, ki so nagrade priskrbeli. MMA Motorsport, Novus, Rally Show in Uvi. Top 3 z vsake kategorije pa ekipno. Bojo dobili par fajn stvari. Sploh oba prvaka v posamični kategoriji sta zelo dobro nagrado dobila. Za naprej pa sigurno se ne mislimo ustavljati. Bomo naredili kaj zanimivega tudi med poletjem do naslednje jeseni, da bojo naši vozniki imeli kaj za početi. V novi sezoni pa tudi bomo par novosti pripravili, da se ohrani svežina, pa upam, da bo še bolj napeto. Ja, sezono smo začeli dosti v redu z drugim mestom, nadaljevali malo slabš, z enim super rallyjem. Pol so bili taki mešani rezultati, malo sem vmes popustil, nisem imel kaj časa pod narekovaji popisovati. Vmes smo imeli 1-0, ko sem imel malo težave sam s sabo. Pol naprej pa proti koncu je bilo skozi bully, v bistvu zadnje dva sem zmagal. Tako da ja, sej na koncu kar zadovoljen sezono. Bilo je super, sploh zadnja dva rallyja, brzinci so odlični. Odločil sem se za Clio Rally 4, da ga bom vozil v tem prvenstvu. Prvo zaradi tega, ker je tudi neka povezava iz realnosti. V realnosti vozim Rally 5, sicer tega ni bilo na izbiro, ampak ja, dosti podoben občutek v samem špilu, kakor v realnosti se da veliko ven potegniti iz tega. Pa tudi rekel sem si, da cajta za to, da se bom po domače rečeno kavo brzincev, ne vem kolik, da bom lovil ta prve v ta glavni kategoriji. Nimam, tako da gremo v podporno, pa se malo bolj za zabavo vozimo. A ja, na koncu pa valjda, treba se zahvaliti organizatorjem, da so sploh se spravili organizirati kaj takega. Ja, na koncu nam je pa zmanjkala ena pika, da bi prihiteli še jutrška, ampak lej, kaj čemo, drug let bo nova priložnost, nima veze, tudi če sem preta zadnji, sam da je nec ta zadnji. Sezona se je začela precej samsko, z lagano zmago, bom tako rekel, ker sem bil res hud pistreli. In po tej zmagi sem mislil, da se bom gladko sprehodil do naslova prvaka. In drug rally me je počakala realnost, kjer me je tudi počakal drevo poleg realnosti. Glavnem potem sem hotel napadati, pa je čedalje bolj motivacija pa volja do treninga začela upadati. In to se je dosti poznalo. Ja, na koncu, samo 2 dirke nisem bil na podiju, ampak to ne pove prav veliko, ker nas je Lika res pošolil, like Severino. Ta glavna svetla točka prvenstva je bila pa to, ko pogledaš točkovanje na koncu in vidiš, ok, Likarja pustimo, koliko je pred nami, ampak to, ko si pol točke pred Mitjom Velkavrhom, to je pa drug svet, fantje. Vse bi naredil, da bi se taka sezona še enkrat ponovila. Letošnjo sezono sem odvozil z dirkalnikom Renault Clio razreda Rally 4. Zbral sem ta avto zato, ker mi Ford ni bil všeč, Peugeot ima pa 3 cilindre.
Mi je bilo pa všeč pri tem avtu, ker me je moj dobri prijatelj mi je naredil custom livery za ta avto in je približal poslikavo iz Jugota z vsemi sponzorji na Cliota. In pol sem se nekako zaljubil in sem pač mogel to voziti, ni bilo druge. Pohvale vsej organizacijski ekipi glede organizacije rallyjev. Za mene se je sezona začela, bi rekel, še kar slabo, z napako na uvodnem reliju EU. Sam potem sem spremenil svoj slog vožnje na ta bolj konzervativnega, torej da nisem šel vedno na poln gas. In bi rekel, da se je to splačalo, tudi pole so se rezultati veliko bolj izboljšali. Bi rekel, to na sredini sezone sem še dobil največ zmag. Rekel bi, da sta mi definitivno bila najbolj težja relija Švedska in Češka, z zelo dolgimi brzinci. Na splošno sezona mi je bila zelo fajn, reliji so bili raznoliki, od asfalta do makadama. Meni je dosti bolj ustrezal asfalt, makadam malo manj, sneg pa še najmanj. Vse skupaj sem s sezono grozno zadovoljen. Brzinci so mi bili tudi, so bila lepa izbira brzincev. Na začetku, ko sem razmišljal, kaj bi izbral, ali bi šel v rally 2 kategorijo ali podporno. Me je pritegnil ta rally 4 kategorija, ki je kot gledalec na teh domačih rallyjih. Prihajam iz Vipavske doline, imamo ta domači rally, rally Vipavska dolina. Sem vedno pritegnil teli Peugeot z zelo agresivnim vzpuhom, še posebej žlajfeni. Se je fajn slišalo, da me je pritegnil ta avto, ampak za naslednjo sezono sem pa pripravljen za nadgradnjo. Ja, letos sem zbral malo starejši avto, Abarth Grande Punto razreda S2000 iz preprostega razloga, ki mi je bil zanimiv. Na začetku sezone ni bilo neke hitrosti, proti koncu sem pa še malo popustil. Ampak razen nesreče na Češkem ni bilo nekih odstopov, se je nekako išlo za 3. mesto generalno. Bi se pa rad zahvalil soorganizatorjem, vsem voznikom, predvsem pa sponzorjem, ki so nas podprli in komaj čakam naslednja sezona. Mislim, sezona se je začela kar katastrofalno z upokojitvijo na prvem reliju. Pol se je pa kar pobrala par napak, izgubitev prvega mesta 2-krat. Potem se je pa začel 4. reli Monte Carlo, se je mi vse poklopilo končno. In potem sta bila še 2 zelo odlična relija, vsaj zame, Švedska pa Finska, ki mi sta bila zelo zabavna. Pol se pa spet začne Španija, upokojitev. Na srečo še vedno par točk. Velika Britanija, zmaga, zelo odlična vožnja, vsaj z mojega pogleda, z moje strani. In še zadnji reli Češka, ja, spet zelo katastrofalno. Upokojitev brez večje tekme, šana, na žalost. Ampak ja, no, sezona nasploh mi je šla, meni se zdi zelo odlično. Ja, za Fabio R5 Evo sem se pa odločil, zato ker mi pač avto izgleda super, ne. Najboljši R5-ka. Tako da naslednjo sezono zelo verjetno Fabia, Rally 2 ali pa tudi mogoče kakšna Toyota. Mislim, jaz sem zelo užival v borbe s Šanom, res sva se zelo pritiskala drug drugega, je bilo kar zelo napeto čisto do zadnjega relija, tako da vse čestitke Šanu, ne. Začetek sezone se je v bistvu začel kar izjemno, malo nepričakovano s tem, da pač 3 zaporedne zmage na reliju Srednja Evropa, Japonska pa Italija, tudi malo s pomočjo s tem, da se je moj glavni tekmovalec zaletel. Potlej je prišel majhen kiks v Monte Carlo, tam sem se zaletel, smo v super reliju vzeti, ampak očitno sem se potem dobro pobral. Kljub temu, da sem pol malo bolj napočasnil 2 drugi mesti, ampak pol dobro potegnil v Španiji pa na Češkem za skupno zmago. Glede na to, ker je sezona šla, bi rekel, da boljš skoraj ne bi moglo biti, edino se ne bi pač v Monte Carlo zaletel. Pa res moram tudi pohvaliti Maja Gučka, izjemen boj sva imela vse do konca. No ja, pač v Rally 2 kategorijo sem zbral, ker je najhitrejši izmed vseh teh, mislim, da mi daje največ možnosti za zmago, kar je očitno bilo res. Glede pač izbire Hyundaia, pa ne vem, ta je bil prvi Rally 2 avto, ki sem ga probal in pač s tem sem tudi ostal. Bo pa mogoče za naslednjo sezono se malo spremenilo, odvisno od mojega sotekmovalca v ekipi, no.
no in ker avto si bo zbral za naslednjo sezono. Zahvaljujem se ekipnemu kolegu, ki je prinesel zmago tudi v ekipi. To je pa to.